Gospod Krištof je že napovedal v bistvu naslednjo temo, kjer se bomo pogovarjali o zmanjševanju števila potresno neodpornih stavb. Predavatelj bo dr. Leon Hladnik, gradbeni inženir in predavatelj na Fakulteti za gradbeništvo in geodezijo Univerze v Ljubljani, sicer pa ima tudi podjetje Hiša d.o. Skratka, slišali smo, da naslednji potres zagotovo bo, ne vemo samo kdaj in kako močan bo, skratka, bodimo pripravljeni. Hvala lepa za to istočnico, ste mi jo vzel iz ost, ampak bomo zato malo hitrejši. Spravi, tale naslov je majhen drugačen kot v vabilu. Ne? V vabilu se govori samo o zmanjševanju števila obstoječih potresno neodpornih stavb. Ne? Zdaj, jaz mislim, da o tem v Sloveniji še ne moramo govoriti. Ne? So neke posamezne točke, ampak dogaja se pa na sistemski ravni, pa v Sloveniji nič. Zato vam bom predstavil novozelandski pristop, se pravi, kjer je vlada ali pa vlade v preteklosti Nove Zelandije izgleda isto koalicijsko pogodbo imela, sam s tem, da je tist člen izpolnjevala. Ne? Zdaj, članek je nastal s sodelovanjem s kolegico Natašo Aleksič, ki že nekaj let dela v Novi Zelandiji, ki se kriza začela, bila so včasih sodelavca, pa če zdaj uspešna projektantka v Novi Zelandiji in brez nje tega prispevka ne bi bilo. Ne? Zdaj, v Novi Zelandiji se veste, je ravno tako zelo potresno območje. Leta 2004 je prva zakonodaja bila, ko je se zvezne oblasti naročila regionalnim oblastem, da morajo kaj na to temo narediti. Od 2004 do 2016 so ugotovili, da to ne more biti samo regionalnim oblastem, ampak da more, so zadeve centralizirane. Ne? Se pravi, podali so realne še časovne okvire, v katerih mora biti neka ocena potresne nevarnosti stavb narejena in v katerih se mora tudi sanacija izvesti. Zdaj, ne samo, da ocenjujejo, ampak na koncu mora imeti rezultat, da se bo to doselilo. Kaj pa ima ta postopek? Ta proces ima velike in daljnosežne posledice za lastnike nepremičnin. Ne? To je bistveno. Ne? Takrat se verjetno lastniki nepremičnin zavedajo, da to ni samo njihov kapital, ampak da je njihova nepremičnina tudi breme. Ne? In dokler tega ne bomo pri nas preklopili, se mislim, da o tem takem ne bomo mogli pogovarjati. Ne? Zdaj jasno, zakon daje roke, ne? Odvisno od seizmičnega ogroženosti in jasno, recimo, če pogledamo za zelo rizično področje, v 2016 morajo v petih letih vse ocene narediti in ko enkrat je ocena narejena, imajo lastniki stav 15 let časa, da zadeve sanirajo. Ne? Zdaj, zakonodaja je pri njih podobno potekala. Leta 65 prvi resnejši predpisi. Ok, hvala, sprem da je tako. Se pravi, podoben potek teh predpisov, ne? Iz leta 2004 je pa ta zadnji zakon. Se pa treba zavedati, da tudi za nove stavbe, ne? Aha, se ne sliši, dobro. Zdaj, ta nova zakonodaja, se pa zaveda, da tudi če so stavbe po novi zakonodaji, da velja nova zakonodaja, ne, to še ni garant, da bo objekt, ki je danes zgrajen, potresno varen, predvsem je problem v detaljiranju armature ali pa detajlov, ne, ključ je vedno v detajlih. Ne. Če gremo naprej, zdaj, kaj so se oni odločili? Oni so rekli, da je za njih, za družbo, njihovo stavba ima definicijo potresna neodporna, če ne dosega 34% njihovih zahtev za potresno odporno projektiranje. Zdaj, tistele dva objekta sta definitivno, če bi to preslikali, ne, ni pa namen preslikave tega, že potresno neodporna. Kaj to pomeni? Da zdrži samo 34% jakosti nekega projektnega potresa. Ne. Jasno pa zakonodaja dopušča, da se glede na, bom rekel, blagostanje države lahko ta procent tudi v bodočnosti dvigne. Ne. Zdaj, kaj glavna politika je, ne, oni so rekli, ukvarjali se bomo stavami pod zgrajenimi pred letom 76, ker nekak pod tistem naj ne bi bile, če so bile pravilno grajene, ne bi bile potresno neodporne ne, stavbe. In njihov cilj je, da vse stavbe v Novi Zelandiji dosegajo vsaj 34%. Ne? Tiste izgledane pred letom 76. Ne? Zdaj pa, kjer so pa izjeme, ne? To moramo povedati, enoetažne stanovanjske hiše, s temi se ne ukvarjajo, to je pač stvar lastnika,
kakšni bajti želiš živiti, in stanovanjske hiše z manj kot tremi stanovanjskimi enotami. Se pravi, individualna gradnja ni podvržena temu, ampak pač bomo rekli cela družbena gradnja. Ne? Zdaj jasno, prva faza, določitev prioritet, šole, bolnice, javne ustanove, ne? In sledi druga faza, zdaj, tole nekaj prvotne postopek začetnega vrednotenja. Ne? Zdaj, bistveno tega je, da to naredi nek inženjer, kvalificiran statik in po naročilu države, se pravi na strošek države in izdela oceno potresne odpornosti stavbe. Če se po tej, oceni, bom rekel, ko neka GURS ocenevanje, kakšno stanovanje imamo, pač se nekaj podobnega naredi, ali pa kot neka skaznica potresna. Ne? Jasno, če padeš na tistih 34, te država obvesti, da je tvoja stavba potencialno potresno neodporna. Ne? Potencialno potresna. In potem ima pa lastnik pravico, da v določenem časovnem roku priskrbi točnejše informacije, naredi neko računsko analizo, gre bolj globoko v to vrednotenje, da se pač ta ocena revidira. Ne? Jasno, če se to ne izvede, se pravi, če ne dokaže lastnik, da pač je njegova stavba več kot tistih 34, se stavba klasificira kot potresna neodporna stavba. In kaj je bistveno? Takle papir visi na stavbi, ne? In vse stavbe so na internetu objavljene. Si predstavljate, kaj to predstavlja za naš nepremičninski trg? Ne? Sesutje, ja. Zapravi, torej, to je informacija javnega značaja. Ne? Zdaj, ko smo rekli, tista prva faza, ki jo država naredi, ne, odnosno plača, ne, je pač ta ocena. In določi ta poročilo, ki ga pač ta statik upravi, s tem, da moram takoj povedati, klele, ne gre, ni še nobene resne računske analize. Ne? Se pravi, to je samo ocena na podlagi nekih izkušenj, nekih postopkov, nekega vrednotenja. Ne? In razdeli v objekte v potresne razrede, ne? In glede na stopno, ki jo doseže, ne? Ne? In se pravi, te objekti, ki so pod 34%, se klasificirajo potresno neodporne stavbe, med 34-67 so pa tako ne potresno tvegane stavbe, pač, kjer bo prišlo do nekih porušitev, ampak tveganje za družbo ni tako, kot pri potresno neodpornih stavbi. Zdaj jasno, za to ocenevanje je inženjersko združenje za potresno inženjerstvo nek postopek razvilo, ne? Standardizirano, ne? Pravi ga statik, da poročilo. Zdaj, kaj pa bistvena predpostavka? Bistvena predpostavka, da se pri projektirani izvedbi upoštevale vse zahteve predpisov, ki so takrat veljali. Ne? Zdaj, tukaj smo pri nas že mehen, rekel, v Sloveniji radi malo po domače naredimo, se pravi, ampak tam pač to je osnovna predpostavka. Jasno, ko se to ocenjuje, se upošteva vrsta in starost stavbe, ne? Lokalna seizmičnost, ne? Pogoji tal, potem pa vse določljive konstrukcijske oslabitve, tlorisna, vertikalna, neregularnost, kratki stebri, ampak zato je potrebno, more, to se ne da narediti iz pisarne, ne, ki sam pogledam, ampak je treba si more stavbo ogledati. Jasno, za večino teh starih stavb dokumentacije ni, pa je to neka ocena. Ne. Jasno, to smo že rekel plača oblasti. Potem gre pa v nadaljno, se pravi, ko pa enkrat ti država reče, tvoja stavba potencialno potresna odpornost, se pa, je pa stvar na tebi, je pa breme lastnika. Ne? Se pravi, takrat pa lahko naročiš neko detaljnejšo analizo, računsko analizo, mi rečemo gradbeni, mogoče preiskave na objektu, kjer lahko dokažeš, da je objekt dosegam več, da nisi tam na tistih 34, ampak si nekaj čez. Ne? Jasno, zato so izdelana razna vodila, priročniki, zadeva je podprta. Ne? Recimo v letu 2014 je bila cela Nova Zelandija preko 20.000 potresno neodpornih stavk, samo mesto Wellington pa 600 stavk je imelo, recimo. Ne? Kaj pa zdaj lastnik naredi? Če on dobi odločbo, da je njegova stavba potresno neodporna, lahko izvede ojačitev stavbe, ne, in mora doseči vsaj teh 34, ne 100%, ne, vsaj 34. Ampak smo prej rekli, če pa država bo enkrat spremenila, bi mogo pa ponovno. Ne, pa država spodbuja, da se ta procent doseže čim večji. 100%-nega je praktično nemogoče doseči. Ne. Lahko se poruši na stavbah, pač, ker jasno, druge ačne kriterije imajo za kulturno-zgodovinske stavbe, tako kot posod po svetu, pač je treba pač s tem se, logično, ali pa se ne naredi nič. Ne. V tem primeru investitor noče nič narediti, lahko, če oblasti
z presodjo razglasijo stavbo neprimerno za uporabo, lahko se celo prepreči dostop, lahko se označi, različni postopki so v zakonu navedeni, to je najbolj rigorozen. Ne? Jasno, strošek uječitve je odvisen od različnih faktorjev, generalno so to zelo drage zadeve, uječevanje, ampak te, kot vidite iz primerov, to se izvaja v Novi Zelandiji. Ne? Všeč mi se tale slike, ne? Pri nas, če bi kaj tazga videli rdečo pobarvano konstrukcijo, pa kaj tazga obo, bi rekli, kaj pa je njim, ne? Zakaj pa oni to počnejo? Ne? Čist iz psihološkega vidika, da uporabniku dajo občutek, da je na stavbi bilo nekaj narejeno in imajo psihološko občutek, da so v varni stavbi. Ne skrivajo tega, kar delajo, ampak pač nekako arhitekturno to vklopijo. Zdaj stvar okusa je, kako to kdo vsi med vas ocenjujejo. Ne? Smo, in še ena bistvena stvar. Dolžan je obvestiti zavarovalnico, ne? Kaj tisti trenutek zavarovanje pade, ne? Če sta otresna, ne krijejo stroškov, se pravi, obnovitvenih del po potresu. Ne? To je ena bistvenih stvari, se pravi, zavarovalnico. Če zdaj ima sporednice Slovenije zakonodaja podobno, ne? A obstoječe stavbe v Sloveniji ni nobene zakonske zahteve, da bi lastnike obstoječih stavb, tudi če nič ne delajo, nekako sila k temu, da bi izboljšali svojo potresno odpornost. Ne? Razen v primeru konstrukcije do sedaj, pa še to ni več tako, ko ste videli zdaj. Ne? Zdaj še zmeri veljavni pravilnik o mehanski odpornosti in stabilnici, ki se bo pa sigurno spremenil, ker ni več v skladu z ta novim gradbenim zakonom, je rekel, da pa čim gremo mi v rekonstrukcijo, moramo dosesti 100% evrokodov, kar se potresne odpornosti tiče. Zdaj jasno, tehnične možnosti obstajajo, vprašanje je, koliko je to drago, pa smiselno. Ne? Ampak v praksi, glede na to izhajanje iz projektiranja, imamo cel diapazon. Od tega, da se zadeve res uredijo, kot je treba, do tega, da se gleda takole skozi prste. Ne? Zdaj, kaj pa pravi novi zakon o graditvi? V tem odstavku 4 še zmeri pravi, ne, da je treba morajo biti bistvene zahteve izpolnjene, ki veljajo v času spreminjanja objekta, ne? Ampak hkrati pa z drugim odstavkom to podere. Ne? Piše, če je to tehnično neizvedljivo, tehnično znamo danes vse narediti, ne? Ali povezano z nesorazmernimi stroški. Mi je zelo žal, jaz sem inženir, kaj so to nesorazmerni stroški, jaz si zakona ne znam prebrati. Ne? Se pravi, za nekega investitorja, ki dela za trg, je vsak evro, ki ga bo vložil v potresno sanacijo, ne pa v lepe fasade, lepe stene, je nesorazmeren strošek lahko. Se pravi, to je štejem, kot bom rekel, meni nejasen del zakona. Ne? Še ena slaba stran, ne? Se pravi, reviziji ni več. Reviziji ni več, definitivno stališče gradbene stroke je ta nova zakonodaja korak nazaj, glede zagotovljanja ustrezne varnosti objektov. Še hitro. O energetskih sanacijah ne bom zgubil besed, ne, kolega je bilo krasno povedano v predhodnem predavanju, ne. Kolega Zeko sklada sem ga vprašal, kako je zdaj prva, zakaj vi to delate? Je rekel, gled, mi nimamo nobene zakonske osnove, da ne bi podelili subvencije, da bi sprašvali, če bi obstajala recimo neka klasifikacija, neka potresna izkaznica, bi lahko rekel, gledajte, tudi če ne bilo to zakonsko vezno, nekaj bi imeli, ne. Če zaključim, prvo, ni nobene zakonske zahteve, da sili investitorje, drugo, smatramo začetek, vsaj potresna izkaznica stavbe bi se morala uvesti, tudi če ne obvezna, in problem to se lahko rešuje le z sodelovanjem različnih stav, gradbene, arhitekturne, energetske, ekonomske in jasno tudi politike, ampak ta je za en cajta šla na dopust. Ne. Hvala lepa.